Tako je nekdaj na Pungartu pela in plesala metliška mladež, vesela. Da je v bistvu konc posta. Ne? Ljudje so 40 dni imeli post, so se zdrževali vsega. Pred 23 leti so folklorniki običaj obudili in dogajanje prenesli v staro mestno jedro. Letos jim je sicer ponagajalo vreme, a se niso pritoževali. Včasih je bilo že nekaj slabega, ampak letos smo, rečemo, imeli en tak poseben dan, malo je dež palo, tako da, ampak smo tudi 23-tič naredili, tako da tradicijo ohranjamo naprej. Fino, da se je ta tradicija obdržala, da so jo obudili precej leti že. Staro metliško obredje, ki ga ohranjajo in na vuzemski ponedeljek predstavljajo metliški folkloristi, je najstarejši splet plesov, pesmi in iger na slovenskem. Zato so ga lani uvrstili na slovenski seznam žive kulturne dediščine. Pač tradicija, ki obstaja že mislim, da iz 19. stoletja, sredine 1888 je bilo po nekih zapiskih prvič objavljeno od gospoda Ivana Navratila v Ljubljanskem zvonu. Ob tokratnem zaviranju kola na velikonočni ponedeljek so se Navratilovcem pridružili tudi člani njihove otroške folklorne skupine, ki so porok, da se bo metliško ljudsko izročilo, zagotovo ohranilo. In člani folklorne skupine Izvor, nastale v okviru metliškega društva Žumberčanov in prijateljev Žumberka, ki so prvič zaplesali njihovo tradicionalno gluho kolo in se prvič predstavili v novo izdelanih narodnih nošah z vso pripadajočo opremo.